Sem Anita Trepše in sem imela leta 2002 na Martinovo prometno nesrečo. V življenju sem vedno zelo radovedna, vendar pa me je ta radovednost v neki točki pripeljala tudi čez rob. Pri 16 letih sem zanosila in tudi rodila hčerko. In tako, če povem, da tudi ta radovednost me je v nadaljevanju pripeljala do droge in ta je narekovala celotno moje nadaljnje življenje. Ta dan smo praznovali Martinovo. Po večerji sem bila že precej pod vplivom substanc in takrat mi je zazvonil telefon. Sosed me je prosil, če ga odpeljem na zaključek. Najprej sem ga zavrnila, a v istem hipu sem ga poklicala nazaj, da mu prošnjo ugodim. Odpeljala sem se pod vplivom drog. V trenutku, ko sem se vračala, sem zagledala na cesti nasproti vozeči avtomobil, vendar pa, ker je moja hitrost bila prekoračena, ko sem zavirala, me je vrglo iz avtomobila v jarek in potem na njive. Na njivah sem ležala 4 ure. Takrat sem se počutila samo na svetu, zavrženo in osamljeno. Nikogar ni bilo, ki bi mi pomagal. Po nesreči so me odpeljali v bolnišnico, kjer sem preživela leto dni. 3 mesece v Mariboru in 7 mesecev v Uri Soča. V tem rehabilitacijskem centru so me komaj seznanili z resnico, da od tam ne bom odšla na nogah. Da nikoli več ne bom stopila na svoje noge, je povzročalo v meni veliko stisko. Ne samo to, da bom invalid za celo življenje, ampak tudi to, da v okolje, kamor sem prišla, ni bilo primerno zame. Nikogar od svojih nisem imela za oporo, niti družbe, niti družine. Ko sem prišla v domače okolje, je bilo doma vse narobe. Imela sem arhitekturne ovire, saj nikakor nisem mogla priti iz doma in nazaj domov. 7 stopnic je preprečevalo svobodo. In tako sem se obrnila na lokalno skupnost, katera ni imela posluha. Nisem imela nikogar, ostajala sem sama v svoji invalidnosti, žalosti in odtujenosti. Takrat sem ponovno vsako leto pisala na občino, da bi lahko uredili moje bivanje. Vendar pa vsa 4 leta in pol posluha ni bilo. Zato sem se zadnje leto odločila oziroma sem obupala. Takrat sem prvič pomislila na samomor. In tako je ta misel prežemala vso mojo bit. V trenutku, ko sem se odločila, da sebi vzamem življenje, sem se obrnila k Bogu. Čeprav nisem bila nikoli verna in v moji družini ni bilo nikogar, ki bi bil veren. To je bil klic v stiski. In takrat sem prosila Boga in Bog me je uslišal. Dal mi je navodila. Ponovno sem poklicala na občino in takrat se je menjala vsa struktura. Zgodil se je čudež. V 14 dnevih so me odselili. Takoj, ko so me preselili v stanovanje, kjer živim še danes, sem se aktivirala v društvo in pa v celotno lokalno skupnost. Danes sem ambasadorka zavoda Vozim, kjer opozarjam na nevarnost drog in neposlušnosti in seveda tudi v društvu sem aktivna, tako da sem svobodna v duhu in v celotnem svojem življenju. Življenje nima čejev, pa vendar, če želite, v takšnem stanju nikoli ne bi šla za volan. A vendar življenje piše drugačne zgodbe. Življenje me je naučilo ponižnosti, da je da in ne, da je treba upoštevati pravila.
Zato vam trkam na srce, nikoli za volan pod vplivom drog, nikoli za volan pod vplivom alkohola.